Čarobni dan. Ja, prekrasno, jaz sem prvič namreč to, ne, prej nisem imela še otroka, tako da nisem vedela, da to sploh obstaja, ker nisem bila pozorna, ampak moram reči, da je fenomenalna organizacija, vse čestitke organizatorji seveda in tudi vreme nam je nekako pomagalo, ne, da se skupi to vrata. Čudovito je, ne. Seveda nam je vreme poslužilo, nas je, se je spremenilo in pripravilo en prijeten uvod za naš dan, ki je zaradi tega še bolj čaroben, po moji oceni. Ampak generalno gledano, sem se sprehodil po prizorišču. Moram reči, da je res veliko zanimivih stvari, veliko zanimivih stojnic. Veliko se dogaja, tako da verjamem v to, da bodo otroci v današnjega dne res odnesli en zanimiv spomin, en zanimiv otroški spomin, ki se jim bo dejansko vtisnil in jim pomenil in se jim pojavil kasneje v življenju, takrat, ko jim bo težko, se bodo spomnili tega lepega dne in verjamem, da jim bo polepšal tudi tist dan takrat. Razmišljali, pa bo vreme zdržalo ali ne bo. Ko sem se danes zbudila in je bilo sonce, sem bila navdušena, evo, gledajte, koliko ljudi, mislim, da danes je bilo že 10 tisoč do 15 tisoč do zdaj le do ene ure, tako da tisti, ki delamo za to, ki smo organizatorji, da je ne vodje in to, mislim, da je nam danes vsem ne skala Triglav srca dol padu, tako da jaz sem zelo vesela, ljudje se imajo lepo, lušna energija, lušno se imamo in jaz upam, da bo še do konca dneva tako čarobna, kot je zdaj. Barbara, Barbara, smalo se je igrali. Barbara, Barbara, prišči z malo, malo dol. Barbara, Barbara, prišči z malo, mi amor. Barbara, Barbara, lopni, zdaj se mi predaj. Barbara, Barbara, smalo se je igrali. Hvala lepa. Najlepše hvala, kaj imate vse tukaj na odru, dotine mihurčke, balončke. A se imamo lepo na čarobnem dnevu? Ja! Ne slišimo, se imamo lepo na čarobnem dnevu? Ja! Super, Barbara, govori se, jaz nisem čisto prepričan, da bo danes tudi torta. A je to res? Ja, seveda, za prvi rojstni dan se spodob vidi torta in to prihaja ena velika torta. Torta velikanka, tako da ob 3. uri vsi vabljeni k odru, ker se bo torta tudi rezala. In čarobna torta je zrezana in prosim za en velik, velik, velik aplavz. To bil zgodovinski trenutek, prvi rojstni dan čarobnega dne. Super, bravo. In da je čarobni dan, veš čarobni, se lahko pripričate, kaj ti si je čarobno sonce.
pa iz našega kraja, čira.